davnimi časi, ko je bil svet še poln čarobnih zgodb, je v deželi ob morju živela majhna vrabčevka. Ni bila le majhna, ampak tudi mlada in neizkušena. Pomlad je že skoraj sklenila svoje brhke roke s poletjem, ona pa se je še kar obotavljala. Že dolgo je iskala primeren kraj za svoje malo gnezdice, a ga ni in ni mogla najti. Vsi prijetni kotički v krošnjah dreves so bili že zasedeni, strešne line so bile preveč hrupne, zapuščene hišice pa so bile prašne in umazane. Le kako naj tam naredi dom svojim otročičkom? In tako je iskala še naprej. Vse prehitro se je bližal dan, ko bo treba v toplo in nežno gnezdice znesti jajca. Časa ni bilo več veliko, zato je v naglici sredi peščene obale poiskala luknjo in vanjo prav urno nanosila suhe trave. Ko je bila prepričana, da je gnezdo zares toplo in mehko, je vanj znesla 3 jajčka. Iz dneva v dan jih je skrbno grela in pazila nanje. Veselila se je dneva, ko se bodo iz njih izvalili drobceni vrabčki. Nekega jutra se je spet odpravila po hrano, toda tokrat se je zadržala dlje kot ponavadi. Vedela je, da se mora vrniti še pred večerom, saj podnevi jajca greje toplo sonce, ponoči pa je hladno in jih mora greti sama. Hitela je in hitela, kolikor so jo nesle perutničke. Še več se je rotila, naj ji vendar pomaga vrniti se pravočasno, a vse zaman. Dobro, si je mislila, se bom pač še bolj potrudila in jih nocoj še bolj skrbno grela, pa bo vse v redu. Toda ko se je vrnila na tisti čarobni kotiček na obali, kjer je odložila svoja 3 jajca, je obnemela od groze. Gnezda ni bilo. Tistega dne je bila plima še posebej visoka in mogočni ocean je skupaj s gnezdicem odnesel tudi njena jajca. Solze so se ji začele nabirati v kotičkih oči. Od same žalosti je peruti stisnila čvrsto k sebi, kot bi hotela objeti izgubljena jajčka. Na srečo se je kmalu spomnila, da starnanju svojih jajc ne bo dobila nazaj. Zato je odločno vstala in zaklicala. Hej, ti grdi ocean, vrni mi moja jajca. Vse je bilo tiho. Ali me slišiš, nesramni ocean? Vrni mi moja jajca. Nič. Mogočni ocean se še zmenil ni zanjo. Kaj šele, da bi njeno prošnjo upošteval. Vrabčevki pa to ni vzelo poguma. Odločila se je, da bo prav junaško ocean izsušila in tako svoja jajca dobila nazaj. S kljunčkom je začela zajemati vodo in jo odnašati daleč stran. Ha, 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 so se na ves glas krohotale zbrane ptice. Kaj pa ti je, res si naivna, če misliš, da boš takole sušila širni ocean. He, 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 he. Vrabčevki je bilo hudo, ko je slišala njihovo posmehovanje. Namesto da bi pomagale pri na videz nemogoči nalogi, se druge ptice iz nje norčujejo. Vendar je tudi njihove nesramne besede niso omajale. Še naprej je kljunček za kljunčkom zajemala slano vodo, odločna, da ji uspe. Novice o dogajanju na obali oceana so se hitro širile. Tako hitro, da so kmalu prispele do Garude, kralja vseh ptic. Garuda je mogočen ptič, večji od katerega koli ptiča na zemlji. S svojim ostrim kljunom in močnimi kremplji je strah in trepet vseh nepridipravov. Dobri pa v njem najdejo zaščitnika. Ko je Garuda slišal, kaj se je zgodilo, je urno odvihral na obalo oceana. Navsezadnje je na drobceno vrabčevko gledal kot na svojo sestrico. Očarali sta ga njeno odločnost in neustrašnost, zato ji je obljubil pomoč. Ocean, vrni majhni vrabčevki, kar ji pripada, je z gromkim glasom zaklical Garuda. Ocean se ni zganil. Pohiti, če ne bom sam nadaljeval njeno delo, je še dodal kralj ptic. Ocean se je zavedal njegove moči. Prestrašen je izstopil iz vode in v rokah držal 3 jajca. Izvoli, mala vrabčevka, je dejal. Srečna si lahko, da imaš takšnega prijatelja, je še dodal in ji vrnil jajca. Tako je bila mala vrabčevka spet srečna, da se nesreča ne bi ponovila, pa je tokrat svoja jajca skrila na najvišjo vejo najvišjega drevesa. Ni se več ozirala, koliko gnezd je že na istem drevesu. Prav tako je bilo vseeno, ali je tam preveč vetrovno in ali bi bilo drugje lahko bolje. Tokrat je bila varnost njenih jajčk pomembnejša od udobja.